No, zdaj sem pa naredil biznis. Spet je en Fiat Stilo prišel malo naokrog, kamo žarance na svet. Oziroma več njih. Najbolj voda odbijač malo snamem, pa lepo loči vam poberem. Pa jih bo najlažji zamenjati. Tole jih je pa hiter za zamenat. Tole z odbijačem je bila pa dobra ideja. Ful sem hitro fertik, pa še zajebaval ni nič. Drugač pri tem le Passatu je bil pa problem unle kabel, ki se je pregreval. Prahan? Prazna bo. No, zdaj sem pa naredil biznis. Sem mislil, da je prazna posoda, je bilo tako slišati. Ja, ni bila, ne. Največji problem je pa to, kaj je posoda za Vitrex črne barve in se ne vidi, je kaj notal ni. Nimaš kaj, tu take stvari se zgodijo. Sem pa vsaj delavnico malo poribal, pa še dišala bo zdaj. Za vse je nekaj dober. Zdajle moram pa čestitati našemu sokrajanu, Štefanu Hadalinu, ki je včeraj na vele slalomu... Ki je včeraj na vele slalomu v Beaver Creeku številko 60... 60 cifr! 60! Na konc dosegu 16. mesto. Svaka čas, Štef. Sam tako naprej. Kmal bo treba tlele na subiki akumulator menat. Počas že malo jambra. Jo je malo tale mrz, dale.